Ujemi Erazma. Prijavi se. Matan sem kot pes. Najhujše z bivšimi profesionalci, kakšnimi športni, ko so zagrizeni, pa trikrat več kondicije imajo fest. Tako da, tenis gre vedno slabo, pa potem je joke tenisa, ni. Set za mene, pa 2-1 za njega. Pa moj puls 180, kar pomeni. Zelo slaba kondicija, ne? Pozabite na sanje svojih oči, to naš lahko pijavke bolje obito, ne? In več ruka njenih nasvetov, in žene vas duh, vseh nas boji. Tekmoval sem ene 10, še več, 15 let, trener sem bil potem. Tudi 10 let na Olimpiji v Tivoliju. Pa sem poškodbo staknil, so mi roko operirali. Po tistem je pa to bolj čista rekreacija. Še rekreacija včasih slaba, če do strani gleda, ampak tako je. Ampak tenis je več kot šport, tenis je ideologija. In mislim, da vsi tisti, ki smo li tenisači, da jemljamo to kot neka vrsta življenjska ideologija, se družbo naprej delamo na tem. In ko se enkrat zaljubiš v tenis, se vzira si njega z drugim cel življenje. Moje. Pozabite na sanje svojih oči, to naš lahko pijavke bolje obito, ne? In več ruka njenih nasvetov, in žene vas duh, vseh nas pojetov, pozabite. Sreča. Mislim, da ste ga psihološko ste ga prizadeli. On je tak sicer zagrizen športnik v vseh elementih boljši, ampak jaz sem pač tekmoval tenis včasih, ne imam malo več rutina. On je bil vse stranski, on je kolesar bil dober. Ima več kondicije, hitrejši je veliko, ampak malo tiste rutine. Se mi pa skoraj bolj približuje, tako da kaj veš, kaj bo čez leto tega. Tako da... Mogoče ne bi malo smel za viski igrat, ko pa se bolj borim. Osvoji 5000 evrov in sansko potovanje.